mogoče celo malce preveč, kar precej sem spremljal olimpijado, res da se je dalo nekaj tudi v posnetkih gledati. Spremljal sem vse tekme rokometašev, razne tekme za Brazilijo, atletiko, judo, veliko tudi košarko in še nekatere druge športe, ki so mi pri srcu. Ne, jaz nisem napovedal število medalj, res da me tudi nihče ni to vprašal, sem pa potihem res da upal na obe medalji, ki sta jih Tina Trstenjak in Ane-Marija Valenšek dobili. Malce sem se pa nadejal mogoče tudi še kakšnega presenečenja, predvsem v atletiki, kot je pa dolgo časa dobro kazalo, pa tudi v rokometu to ni bilo izključeno, ampak jaz mislim, da moramo biti veseli in ponosni na to, da se je toliko športnikov sploh uspelo uvrstiti na olimpijske igre. To je krona vsakega športnika, vsi vemo, kako težko se je tja uvrstiti in sem vesel, da so res dostojno predstavljali Slovenijo, ne nazadnje pa tudi naše knežje športnice. Jaz mislim, da ravno to dejstvo, da v Celju dobro skrbimo za šport, za vso športno infrastrukturo, da tudi sofinanciramo številna športna društva, ima tudi nekaj zaslug k temu, da smo imeli toliko udeležencev olimpijskih iger. Jaz vidim korist tudi v tem, da ti športniki, ki so res vzor, lahko resnično vzor vsem številnim mladim, ki prihajajo za njimi in jih želimo nekako utiriti v šport oziroma zdrav način življenja. Danes bomo tudi nagradili vse 3 športne klube, odkoder prihajajo naši športniki, nekaj pa tudi individualnih nagrad. Ne, jaz mislim, da je Fabijan unikum, ki z svojim delom in rezultati dokazuje, da je resnično eden najboljših judo trenerjev na svetu. Čeprav sva midva skoraj generacija, ampak Fabijan je čisto drugačen človek in ravno ta njegova doslednost, trajnost, dostikrat tudi zelo špartanski način življenja očitno daje rezultate. Mi se dostikrat pogovarjava, se gre v glas in prijemno dopati in tudi sam pove, na toliko manjši bazi športnikov, kot jih ima slovenski ali pa celjski judo v primerjavi s kako Japonsko ali pa Francijo, Nizozemsko, potem judo najbolj razvitimi državami, je edina prava pot do uspeha, garanje, trdo delo in pa seveda, da znaš med to majhnim številom otrok mladih poiskati tiste največje talente, ki so se potem pripravljeni za desetletje ali več odreči življenju običajnega mladostnika. So pa zato potem tudi bogato nagrajeni za svojimi športnimi uspehi. To je nekaj, kar da človeku odlično popotnico v življenju in ga zaznamuje na nek način za svoje življenje v pozitivnem smislu.